Dva dni kasneje se zopet nahajamo pred tablo z napovedmi prvega in drugega polfinala, kdo naj bi se uvrstil naprej. Večjih sprememb ni, še vedno vodita Grčija in Rusija pred Izraelom. Nas je Norveška, kot smo napovedali, prehitela, vendar smo mi še vedno na petem mestu, saj trenutno vodimo dve točke pred Bosno in Hercegovino. Torej, Norveška in Bosna sta zamenjali mesti, mi pa smo ostali na petem mestu. V drugem polfinalu tudi manjša sprememba, kajti Švedska ima sedaj 6 točk prednosti pred Ukrajino, Turčija še vedno tretja, sledi Portugalska pred Islandijo. Če bodo kakšne večje spremembe, bodo to sedaj po drugih vajah, ki se bodo začele danes, vključno z našo slovensko. Kljub vsem težavam na prvi vaji se držimo še vedno odlično. Če bo danes vaja potekala tako kot mora, pričakujemo še kakšno točko več. Seveda vas bomo o stanju na tabeli do prvega polfinala še obveščali.